konec snemanja, postprodukcija, premiere po Sloveniji in svetu. Vse skupaj se je odvrtel mim v deliriju uspeha in slave. A smo vedeli, da smo ustvarjali filmsko mojstrovino? Ja, smo. Ampak česa tazga pa res nismo pričakovali. Milijarda 437 milijonov 212 tisoč dolarjev v prvem vikendu. To se sliši kar impresivno, no? Ampak meni te številke ne pomenijo prav dosti. Kar meni veliko pomeni, so iskrice, ki smo jih pričarali v očeh naših številnih oboževalcev. Zadnja postaja na svetovni turneji je bil, kot seveda veste, Pjongjang, kjer smo po skupnem ogledu filma prisostvovali podpisu zgodovinskega mirovnega sporazuma med Severno in Južno Korejo. In potem je bila kar naenkrat tukaj sezona nagrad. Res smo bili navdušeni, ne pa tudi zares presenečeni, ko je Timijan prejel nominacijo za najboljšo moško vlogo. To smo razumeli kot priznanje za delo celotne ekipe in vsi smo trdno držali pesti. Vzdušje je bilo povsem naelektreno in ko smo prišli do vrhunca večera, se je zdelo, da je za trenutek, samo za trenutek, celemu svetu zastal dih. Here are the outstanding nominees for performance by an actor in a leading role. Bryan Cranston, Trumbo. Matt Damon, The Martian. Leonardo DiCaprio, The Revenant. TIMIJAN BREZEC, The Shadows Over Harad. REDMAYNE, The Danish Girl. And the Oscar goes to TIMIJAN BREZEC. This is the first nomination and first win for TIMIJAN BREZEC. Oh my Tolkien, this is absolutely amazing. My spirit soars. I really wasn't expecting that. You have caught me completely off guard. So, first of all, I would like to thank the Academy for the award and all the other nominees. It's an absolute honor to be nominated along with my brothers from the actor tribe. Leo, you've been a constant inspiration for me, and when I saw you fighting that bear, well, I knew you were my kindred spirit. The filming of the Shadows Over Harad was an amazing journey for me. I can honestly say that I graduated from the University of Life in the forest of Dobinton. A big thank you to our amazing casting crew. Thank you Ziza for all you have given me. And to my blood brother Denise, weak of arm, who could not be here tonight, I say this. Inside you, there are two badgers, and they are always fighting. One is good, joy, peace, love and compassion. The other one is evil, drugs. The one that wins is the one you feed. Stay strong, brother. But most of all, I would like to thank our director, Jack Peterson, for making such an incredible movie. Where are you, Jack? I'm beyond grateful that you have chosen me to portray Neo and allow me to explore Middle-earth with you. Last but not least, I want to thank the indigenous people of Dolenska who accepted us with open arms. And now, I want to sing you a song of my people.
Z levo roko pijemo, to smo lovci mi. Lovski kot nazdravljamo, se veseli. Všeč nam srce zelo, son na nogah dveh. In psičke prav tako ni ljubiti greh. Ta nagrada je samo potrditev in rezultat trdega dela, tako z moje strani, kot strani celotne ekipe. Jaz sem v projekt verjela od prvega dne, v vizijo režiserja, ki marsikdo je imel svoje dvome, ampak jaz nisem bila med njimi. Vsekakor mislim, da je zelo pomembno, da imajo vsi ustvarjalci svojo umetniško svobodo in denar tukaj za studio res ni bil ovira. Tako da še enkrat se zahvaljujem Akademiji za to nagrado.